To se pravi, pri nas je zelo še vedno preveč alkohola v prometu. Hitrost je, to je običajno združeno preveliko hitrostjo in to sta glavna dva vzroka za te najhujše prometne nesreče. Potem je seveda še tu kakšna varnostna razdalja in pa izsiljevanje prednosti in to so tisti največji grehi, ki jih storijo naši udeleženci v cestnem prometu. In to je to. In to je to. Pa še morda res utrujenost, ker ste ravno omenili, da so zdaj visoke temperature. Tudi sam bi tukaj apeliral, da se je treba pač ustaviti in počakati, da se človek malce spočije. Hvala lepa za vse te podatke. Upam, da bo vsaj kakšnega voznika se morda kaj prijelo. In hvala lepa za obisk. Hvala za povabilo. Veliko nesreč bi bilo mogoče tudi preprečiti, če bi vozniki znali odreagirati v kriznih situacijah, ko na primer na cesto nenadoma skoči otrok ali ko pri 130 km na uro na avtocesti naletimo na kolono. In skupina mladih inovatorjev zato razvija simulator vožnje, kjer bi se lahko v takih situacijah preizkusili, še preden bi naredili izpit za avto. No, več o tem pa kolegica Jasmina Štorman. Novi Sad v noči na nedeljo. Trije mladi spregledajo rdečo luč na semaforju in vanje se 160 km na uro zaleti voznik, ki za las ujame utripajočo zeleno. S tem vzame tri mlada življenja. Bi voznik, če bi lahko zavrtel čas nazaj in se odločil drugače? Simulatorjem vožnje lahko preizkusimo, kaj lahko z nevarno vožnjo povzročimo in tega več ne ponovimo. Izobraževanje je edini način, da se zmanjša to ogromno številko, 1.300.000 mrtvih na leto po svetu zaradi posledic prometnih nesreč. Njihov simulator bo, če uspejo najti investitorja z vsaj 300.000 evri, vozniku da občutek, kot da je v pravem avtomobilu. Tudi recimo, kako je, ko začne avto drseti na poledeneli cesti. Poleg tega pa tudi, kaj se zgodi, ko poči pneumatika, okvara motorja, kako se pozna to na zaustavljanje avtomobila, vse te stvari, ki se jih na stacionarnem simulatorju zaenkrat še ne da. Ob tem bodo merili tudi, kaj se med vožnjo dogaja v možganih. Pod kakšnim stresom je, kakšna je njena pozornost na milisekundo natančno. To je pomembno predvsem zato, ker mi lahko zelo jasno vidimo, katere situacije tebi spravljajo v stresno situacijo, zakaj doživljaš na določenih trenutkah neke frustracije in potem lahko prilagodimo neke treninge za tvojo vožnjo, da se izboljšaš in tako znižaš pač riziko za nesreče. Simulatori bi lahko kot del izobraževanja stali v osnovnih šolah in avtošolah. Računamo, da bi stal za izobraževalne namene nekje do 18-20 tisoč evrov. Verjetno pa bi bil zanimiv tudi za zavarovalnice, ki bi lahko preverile, kako varni vozniki sploh so njihovi zavarovanci. Žal simulatorja, s katerim bi preizkusili, kako sposobni so naši politiki, še preden jih izvolimo, še nismo iznašli. Zakaj je šel Zoran Janković?